Igre, pri katerih lahko zaslužite konkretne vsote denarja. Ena izmed takih je tudi Zemlja ali pusti, na kateri je nastopila družina Pezdiček iz Maribora. Ali so vodajo bogatili? Gospod Konrad, dober dan, dober večer pravzaprav. Ja, dober dan, čekaj samo malo. Če daj pazi, kak ješ čokolado, majmon mali. Jaz putam za tabo, če pa ne vrti. No, gospod Konrad, ste bili kaj presenečeni, ko ste bili žrebani? Ma no, zdaj v glavnem imam neko srečo, čete, zdaj to še ni nič. Ne? Mi smo bili žrebani, pa gremo dol, zdaj pa bi še mogel biti tam žreban, ne? Da priješ za tisti pult, to pa težko, se vete. Da. Aha, tak da to bolj kot izleti jemljete, ali kaj? Pa ja, to je tako važno sodelovati, vedno. Ja, gospod Konrad, kaj pa? Vede, tudi če bi mi bili žrebani, vem bilo vseeno, mislim. To je igra, ne? To ampak šancer. Neka pričakovanja verjetno imate, gospod Konrad, ne? Nijem pričakovan, če gremo tak dol, gremo tak dol, kaj zdaj? Pa živimo, kak je to po televiziji? No, kaj pa, če boste recimo žrebani? Ja, te bolj boste šli vigor. Tem šel ven za pult, bom probal največ doseč, kaj lahko. Konrad! Ja, kaj je zdaj? Ti ne greš nikam! Kaj ne grem nikam? Gospa je, dobro dan. Ja, jaz grem za pult, če bomo žrebani, ker ti tak veš, že nikoli nima sreče. Na lotu še enkrat nisi zadev, jaz pa sem tak vedno z malim zadovoljna. Ti si lahko z malim zadovoljna prej, od 20 let nazaj. Zdaj ne možeš biti z malim zadovoljna, če si z mano. Pa zdaj mene iti vun, men tako se eno. A vam je se eno, spod Konrad, da bi... A ti! A to pa je sinko. A ti! Kaj je? Kam dobo mini moped, ko zmagamo? Pa čuj, da je baksu slape, drži isti si komati. Kaj mi nekaj naprej lajate? Po pa predlagam, da seveda se zdaj odpeljamo. Po daj me, vprašajte, kako smo mi videli odajamo. Dobro, se bomo skup nazaj peljali. Torej, smo na poti v Ljubljano. In čez 4 ure. Torej, naj povem, gospod Konrad, zgodilo se je pravzaprav nemogoče, bili ste izžrebani, za pult je šla vaša žena in kar je pomembno, domov se vozimo z dobitkom $5,000, naj povem vmes, da vam je bilo med drugim ponujen tudi milijon oziroma. $5,000? Ja, 5,000. Če pa tudi bom sem pojedel tam v čakalnici. Pojedel sem ga od jeze, saj nijem meti 5 evrov, saj naravim tega met. No. Kaj ne me spominja, kaj nam je bilo ponujeno? Meni je bilo ponujeno nič. Ja, milijon, ne. Karavi je bilo ponujeno. Pa je najbolj pametna, ker se ne zna zračunat. Vse dobro, veš kaj sem želel? Da dobi motko, tamkaj bila. Motko pa da jo kuj zažgem noter v hrbet, razumeš? No, gospod. A ti, kaj za nebo minimo... A on drži lape! Lape drži! Aha. Da se mi sploh ne oglasite, zadi. Ja, to je pač igra, se ste sami rekli. Milijon smo imeli. Imeli smo milijon. Ja, mislim, ja, bil je ponujeno. Ja, no, kaj, zakaj vam gre na smeh? Gospa se je odločila, da bo... Konrad, če smo se zmenila, da gremo na vse! Pa kam boš, tele debelo, kam boš ti na vse hodlo? Na vse lahko greš, če imaš nekaj v žepu. Ti si šla na nič, krava. No. Nič imaš v žepu, pa si milijon rekla, ne? No, sama... Kak si šla ti na vse? Gospod Konrad. Tebe gledala, pa si tak kimal. Kimal sem, ker mi je že slabo bilo. No, ko sem te gledal tam, pa še kamera, pa si sramoto pred celo Slovenijo. No, samo malo, gospod Konrad, vi ste dejansko rekli, da nimate nobenih pričakovanj, ne vem, zakaj ste se tako razočarali. Ja, pa nimaš pričakovanj, če te nekdo milijon ti šiš, pa se možeš biti majmun, da ga ne vzameš. Kaj te ima doma zdaj? Minus na računu, to je vse. Kako bo darila? Pa bicikl. A da marš v pizdo ti? Kaj si zmešan? Tam da ti kupi. Konrad! A, gospa bo. Kaj se mu stavili na Trojanah, jaz bi krape jedla. Kaj bi ti? Krape bi, one čokoladne. Ti si krap, ne da bi krape jedla. Pa daj, ne na me, ker vam bo tu vun kikno. Pa med volke tu na Trojane, čuješ? Pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrti. Ja, tako.